you like best. Dame in gospodje, evo, smo nazaj, zadnja igra današnjega dneva nas čaka, razen če gremo v tiebreaker, kar je kar velika možnost, glede na to, kako se vse skupaj odvija. Ampak no, bomo zdaj še tlele Vogtcov odpisali, preden se vse skupaj začne. Mislim, da se lahko predselimo v Agent Select Map, zbranje Bind. Z vami smo še vedno Primož Primo Gorenc in pa... Ampero, Marko Sladič. Jajn. Evo, Agent Select vidimo, Bind meta načeloma je kar klasična. Nekje smo videli zdaj Chamber, nekako je ponovadi bil včasih full load, zdaj po vseh teh nerfih ga nekako ne vidimo več. In mislim, da se spet nekako vrača ta Double Controller, Brim Viper comp. Čeprav videl sem zdaj par timov, ki so celo ranali v VCT-u Triple Controller setup na Bindu, kar sem bil tako, wait, what, ko ni Sentinelov, ni noč, pač igraš dueli, si ni šeta in trije kontroleri, kar se mi je zdel crazy. Ampak je ful zanimivo delovalo, ker imaš toliko enih smokov, pač dejansko map lahko razsekaš stokrat na rundo, skozi narediš neke areate, ki jih lahko kontroliraš in zelo, zelo zanimiva taktika. Tukaj sicer noben se ne bo tega lotu, ker to ni VCT. Ampak ja, evo, drugače načeloma dost podoben line-up, no z razliko tist en Sentinel different. Ne, eno timu imajo Reino, tako da malo bolj aggro, malo bolj, ne vem, mini initiator, duelist, ekstra, tist one man army, ker lahko Reina naredi svoje, če pač fila. In to Enric, ki so prej rekli, je kar stepo up, vsaj prvo polovico mogoče, drugo polovico mogoče malo manj, bomo videli, če lahko zdaj na Reini delivera to, medtem na drugi strani pa vuzi na Cypheru, tako da imajo samo enega duelista in to bo Waze na Raze. Waze na Raze? Ok, rime, nice. No, vmes sem hotel mogoče sporočiti, na drugem polfinalu Diamanti seveda so zmagali, Zendaya 13-11, na koncu zelo na tesno je šlo, ampak prišli naprej Zendaya, tako da oni se bodo pomerili zmagovalcem te skupine, ki bojo Mojo Dojo v vsakem primeru, njim diti ne pomeni toliko, tale tekma Vogtcom pa je pomembno. Vogtci na ta način se izognejo tiebreaku, Vogtci tlele pridejo zdaj z velik več želje, sigurno, kot njihovi nasprotniki, ampak do zdaj Mojo Dojo neporaženi, Mojo Dojo igrajo izvrstno in bomo videli, če lahko tokrat step upnejo Vogtci, ko je to potrebno, ker drugač spet proti Sneaky Foxes in mogoče se tokrat ne bo išlo, tako kot se je prej. Ja, točno to, kakor se je omenil Vogtci, klele, v bistvu tam mečim nekako da nek, recimo temu, chance, da skipajo taj break, da dejansko grejo direktno naprej nad Sneaky Foxes, ampak more premagati Mojo Dojo, ki je trenutno najboljša ekipa v njihovi skupini, kar mislim, da vsi se nekako strinjamo, je very unlikely. Ampak pustko se preseneda, gledaj, game se začenja, bomo videli, kaj se bo zgodili in Waze z opening killom na Scoutwayu, z Nadeom, camp bo tudi uničen, tako da informacije na sajtu bodo mečkano omejene in vuzi, bo pa spravil dva in pa van heda še zadnjim pikom in skor flawless v bistvu strani obramne ekipe. Ja, zgledali je, da mogoče vendar le bo uspel tale entry proti Aju, bliso tam splitani, ampak ne, I'm enough je bil enough tam, da je obranil eno stran, na drugi strani vuzi preveč natančen in ja, očitno vendar le so vzeli tole kar precej resno, tole so vzeli tako, kot je potrebno. In očitno Mojo Dojo ne želijo kar spustiti naprej ene ekipe, kar je seveda pošteno. Bomo zdaj pustili razporedu, da tule potencialno odloči igro. Ja, v pauze očitno imajo, si bojo privoščili nekaj sekund časa. Ja, mislim, da je Van Heda je disconnectu, tako da gre za nek tech issue, bomo videli, se je sicer načeloma igravci so si lepo sami pauzirali. Tako da mislim, da malo samo počakamo, ne vemo točno, zakaj se gre, bomo zdaj ugotovili, če nam sporočijo. Ampak ja, long story short, Van Heda oziroma in-game boste videli Jala Brat fan numero uno. Je disconnectu, ne vem zakaj, bomo videli, upam, da prehiter nazaj. Upam, da se ne ponavlja to, kar smo imeli v drugem meču, kjer nekomu dejansko je crashalo vsakeč, ko je prišel v game in smo že bili na stopni, kjer smo se pol ure v bistvu zafrkavali s tem in bili že en centimetr stran, da rečemo, ok, pač to bo mogel biti forfeit, ker pač ne moramo toliko delaja samo. Na koncu smo uspešno rešili, bilo je bilo potrebno iti v bio settingze, v motherboard settingze in urejati neke drivere in na koncu im je rata, tako da last second so uredili, smo igrali naprej. Tako da upam, da kle ne gre za kaj podobnega,
upam, da je res sam tako nek manjši disconnect. Da, ko se čim reconnectajo nazaj, nadaljujemo z igro. Zaenkrat pa lepo vodijo, no. Mojo Dojo 1-0, lep, prepričljiv. Oh, evo ga, Jala Brat, fan number one is back. Mogoče je imel Jala Brat koncert, pa je mogel na hitrco kliknet, na hitro pogledat malo, kaj se dogaja. Ne, mislim, da je vmes. Mislim, da mu je sam crashnila igra. Tam sem videl en Windows screen, sem uporabil antične metode, kako pogledat čez celotno halo. Na srečo imamo kar dober pogled, tako da smo lahko videla tam, da ni izgledal nič kritičnega. Če je ponavad kaj kritičnega, ponavad kdo maha na epicentru. Waze pa tule je našel Skubija, ki je zgledamo pomahal in že na tleh, eden že na tleh, drugi tale napad očitno se bo zaključil še prej in se bo zares dobro začel. Ja, tukaj Mojo Dojo itak nekako imajo tisto anti-eko rundo, boljši ganje in vse, ampak ne gledam to na boljše ganje, Peter bo vsem dubo en pik. Sky je tukaj lep push, ampak Andrej ga je skoraj presenetil, ampak Motion to rahlo boljši z Ghostom, celo je od dva headshota, pospravo je tudi Doxia in vse je na Petru. Bo dubo še en lep one dig na Motionu, ampak to je to, Uzi bil takoj tam, ready za trade. Trije so ostali živi. Tri gane imajo, eno izmed tega je celo Vandal, tako da mislim, da imajo kakor tok lep bonus, spet za naprej. Waze-u mogoče lahko dropajo kakšnega šerifa ali pa kaj tazga. In imajo dovolj, da igrajo lep bonus. Napadavci seveda imajo zdaj prvi buy round, ampak kakor vidimo light armor, kar včasih malo riski, sploh kada igraš proti kakšnih stingerih pa take stvari, je mogoče fajn imeti ekstra health, da te res kakšen dinkne one shota. Ampak mislim, da vseni igravci imajo nek plan za tem, bodo probali igrati skupaj tudi te gane, če kdo umre, bodo probali nekako sekura, da jih ne dobijo v roke Mojo Dojo, ker vemo, da če se to zgodi, potem Mojo Dojo definitivno zelo se jim povečajo šanse za zmag za te runde. Maheda nekako uspel bežati, dobi druga, ne, na koncu spray vendarle ni zdržal, ampak še vedno je živ, uspel mu bo mogoče celo reloadat, ne, na koncu se vendarle ni šlo, ampak tule prihajajo krepitve, prihajajo teammatei, to je seveda tretja runda, načeloma bonus, tako da bi mogel biti močnejši, Peter natančejši od Uzija, ampak še vedno 3-3 situacija, še vedno je vse skupaj kar precej odprto, Skubi tule ujet, Waze ga je pospravil, Waze, tule se naj zgreši en shot, zgreši dva shota, tri je nekak imel čas ustreliti, ampak na koncu ni nad zadev. Motion poskuša še narediti nemogoče, ampak na koncu dobljena runda, Peter in Wask dovolj natančna. I guess they work enough this time. They work enough this time in... Ja, lepo, obramba je padla, imel se bonus rundo, okej, to nekako sva rekla, vro, okej, a ne. Ampak... Vse, zelo lepo odigrano strani napada, dobili so nekako tiste pike, ki so jih rabili. Van Heda celo bi rekel, mogoče so mu malo preveč pustili v bistvu, da je tam skoraj da dva reloada dobil off, dva molje je vmes vrgu prejen, so dejansko prišli do sajta. Zelo, zelo nevarno je bilo tole, no, res so se malo igrali z ognjem, mogoče bi pričakal mečkan hitrejši take strani napadalne ekipe, da ne bi lih tok, ne vem, windowov dal, tok šans obrambni ekipi. Ampak ja, na koncu, kakor sva rekla, boljši gani so vse nekako prevladali na koncu. In so se lepo sekurali v bistvu tist prvi buy round, da je lepo 2-1 rezultat. Ja, pa tam Van Heda je bil na sajtu, ostal živ zelo, zelo dolg, zelo nenatančni so bili tudi na strani Volkcev, mogoče malo teh začetnih živcev se vrej igrajo proti načeloma kar favoriziranih nasprotnikov in mogoče se tu malo rokca zatrese v teh prvih rundah, pa tudi pač malo whinajo igralci, da je očitno neka težava s serverjem, vsaj. Oni so server okrivili, tako da Epicenter seveda ima izvrstno povezavo, tako da mi nismo tokrat nič krivi. Nice hash zagotovil. Tudi če pogledava njihov ping, mislim, da ga noben ima nad 50, kakor jamrajo v chatu, da je eno. Tako da, ne vem, men zgleda v redu. Ne vem, na čem se pritožujejo, ok, mogoče je kakšen drug tek išel v zadi, ki ga midva ne vidva, tako da ne bomo lih komplicirali. Ok, zgleda, da nekdo mora resetirati svoj računalnik. Ja, definitivno, shoti so zgledali tako, kot da malo lega, ker zelo redko imaš čas tri shote na scoutu tule ustreliti proti takšnih nasprotnikov, to ni glih običajno, tako da ja, očitno bo spet restart bo naredil Van Heda, da vidimo, če bo še kdo mogoč resetno.
računalnik, malo, seveda, vse imamo časa, noč je še mlada in mladi smo mi. Ja, definitivno. Mislim, nekaj govorijo, da je ful razlika, zakaj ni Frankfurt, kar iskreno nisem bil pozoran, a je Frankfurt ali ni, ampak iskreno tudi če ni, mislim, da je default setting bil na Warsaw, kar Varšava pa Frankfurt, ne vem, če je res Tokio igra, se ne igramo na Tokio, se ne igramo na Istanbul, oba mesta sta relativno nekaj tam daljave od nas, ne, oba je, sta lepo severna, jaz voham izgovoreno, jaz voham samo izgovore. Ja, ti, veš, nisi tukaj na LOLu, ne, tam, West pa East, West vedno je imel slabe serverje, ampak vsi na Westu, drugač na Eastu je vse narobe tam. Nič ne štima, nič ni normalnega, čeprav imajo boljšo povezavo, čeprav je malo bližji celo server. Neka podoben konflikt tle, ampak jaz gleda, Frankfurt je mesto san, mesto kam letiš, Varšava pa mesto kam greš pit, tako da pač ne moraš v Varšavi igrati, zgleda in očitno vendarle. Mislim, da hočeš, da če je tvoj server tam, hočeš, da server je in ne pije, tako da mogoče je to neka težava v zadju, za katero ne veva. Ampak mislim, da bo vse ok, mislim, da bodo počas zdaj po reconnect ali nazaj. Sicer imajo sam 10 sekund, tako da bo treba kar na hitrco pol vse skupaj narediti enkrat, ko se tale pauza konča. Deleje, mogoče lahko spet uporabim svojo antično metodo in pač pogledam na daleč. Če smo že slučajno, če so igralci že kaj bolj gibljajo, ampak ne, mislim, da še vedno resetiramo vse skupaj, tako da imamo še nekaj 5, 10, 15, 20, 35 sekund. Čeprav zanimiv fakt sem zanj slišal za VCT v bistvu, da kadar se zgodi tok tech pause, igralci v gameu ne smejo premikati. In prvo mi je bilo tako, why? Pač sej Valorant ne gre na spone, pač sej imaš barrierje, sej ne dobiješ nekih advantageov, ampak pa so razložili zakaj, zato kar agenti, kot so recimo Cypher, na kakšnih mapah, kot je recimo Split, kjer imaš čez spon tisto dolgo rotacijo, je dejansko v tech pozu samo možno iti na oba sajta in na vsakmu sajtu postaviti en trip in potem recimo igrati mid. Ker v normalnem freestimu ni dovolj sajta, da to narediš, je dejansko to unfair advantage. In so zaradi tega uvedeli, da kadar je tech pause, prvo to, kar nekako je že standard, to že vsi vemo, se igralci morajo mutati, so, ker to ni timeout in ne smejo pač delati stretov, ne smejo komunicirati. To je nekako že se uveljavljalo, ampak zdaj so dejansko uveli tudi to, da se in-game načeloma, pač mi tega lih ne forsiramo, ampak načeloma sem gledal, da na VCT-ju imajo zdaj enforcen rule, da se igralci v tech pozu ne smejo premikati na serverju, ravno zaradi tega, ker je na določenih agentih lahko dobiš nek tak advantage. Ja, Manheda izgleda nazaj, tako da mogoče vendarle bomo pripravljeni. Ja, okrog že mutanja ponavadi gre kar na živce igralce. Seveda, zelo težko je biti tih, sploh če se pauza vleče 10, 15, 20, minut, pol ure recimo, pa da imaš še mogoče zelo zanimiv rezultat, da imaš toliko enih stvari, ki bi jih rad povedal soigralcem. Mi dva sploh po moje vema, kako težko je biti tih, kot pač caster je še malo teži. In da se še premikati ne smeš, pač to je zelo težko tudi potem zadržati koncentracijo. Zdaj tle, očitno vendarle bo kar hiter se nadaljeval. Aha, zdaj bo še restart v komp. Kaj? Aha. Ok, Van Heda je restart v komp, njegovi nasprotniki bodo zdaj restartali komp, ker pač nismo imeli 5 minut pauze za to, da restartajo komp vsi razne enega, da se nam glihne za pre-game, ampak ja, sure. Tako je, komunikacija med igralci je seveda otežena med ekipami, sploh se ne vidijo, sploh se ne more sem zadreti. Ej, jaz bom restartal komp in bi vsi to vedeli, ampak ja. Lej. Točno to, imamo tech pause, vse bi se dal lepo skombinirati, ampak ne vem, včasih se mi zdi, da so res tako, ne vem, ne znajo komunicirati med sam. Vsak, uno, ok, jaz imam to težavo, jaz se bom tako pa tako fiksil. Niti pomisleka ni onega, da bi tako, ej, a kaj če imamo tako trije to težavo, kaj če bi jo vsi trije istočasno rešili? Ne, prvi čaka, da jo prvi drugi reši in potem je tako, ok, jaz bi jo tudi mogoče zdaj rešil, ne vem. Res bi lahko se to malo prej zmenil, ker pol na koncu vlečemo broadcast, ne gledamo Valoranta, jaz mislim, da večina ljudi je definitivno tukaj zato, da gleda dobre igre Valoranta, ne da pač gledajo tech post, gledajo pauze, gledajo ne vem kaj, ampak je pa res, da to je pač stvar, pač
take narave, ker pač če imaš to kene tehnologije, to kene kombo, to ni neka atletika, kjer je nekomu zalega noga in zato mora ustaviti. Pač to, ki dejansko, če prije do neke tehnične težave z pač tehnologijo, ki jo uporabljajo, pač nimaš kaj, pač moraš težavo odpraviti in potem nadaljevati. Da. Enostavno se mi zdi, da je vedno nek čas, da se nekaj task zgodi in pač te stvari so izven naše kontrole in zato pač načeloma vse, kar lahko naredimo, je to, da sedimo tle, probava mi dva entertainat ljudi, da bo ta AFK race izgledal vsaj malo bolj zanimiv z najnimi glasovi v zadju. Lej, lahko še en naredim top to bot, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, in nismo nič odkrili, nekaj jih skače tam okol. Mislim, da glede na to, kjer in ne skačejo, da je mogoče malo bolj očitno potem, kdo ima še težave s pauzo. Ne vem, je Peter še rekel, da bo restartil ali nekaj podobnega. Ampak ja, zdaj sem še naredil, bomo malo brez minimape komentirala. Ne, ne, jaz bi definitivno minimap. O, mogoče, kdo restarta. Se načeloma se te računalniki kar hitro prežgejo, tako da ne vem, da jim tudi restart ne gre najbolj hitro od rok, ampak ja, počas se bomo seveda konektali nazaj, počas bomo tole odigrali za danes. Zdaj, kar dolg dan je za nami, kar je kar običajno na teh epicentrih. Seveda, igralci, ne gre se tukaj tekmovati, spoh ta prvi dan načeloma je narejen, da se imajo fajn, tako da tudi zaradi tega mogoče vam ki gledate stream, to ni najbolj zabavno, ni najbolj fajn čakati, ampak igralci se prijejo zabavati in seveda, pauze so ravno zaradi tega fajn, malo se pogovoriš, malo spoznaš tudi druge igralce, spoznaš drug folk, proti kjerim igraš, s kjerimi si včasih igral in tudi zaradi tega potem igralci pridejo na epicentre. Ja, mislim, da tudi zato v bistvu je ful fajn in nekako bi tukaj povabila ljudi, da se udeležujejo teh dogodkov, ker je v bistvu malo drugače, ni recimo, kot je bil Game Gang Show, ker je res tisto striktno, res hard competition. Se mi zdi, da epicentri so načeloma bolj tist chill, casual, imajo vse nek tak ambient, kjer folk se, kot si omenil, prije bolj družiti. In tudi obiskovalci, ki pridejo tukaj, lahko spoznajo te playerje v živo, pač so nekak z njimi, lahko pridejo sami igrati, lahko mogoče, kadar imajo kakšne pauze, igrajo malo skupaj, kaj tazga. Tako da je veliko bolj chill vibe. Veliko več je enega druženja, ni res tisto neko striktno, nek strikten competition, je bolj pač tako, kakor si rekel, druženje, bolj je nekako umirjeno, malo več, tako se dogajajo stvari, kjer pač tudi, ne samo igralci, ampak tudi obiskovalci lahko pridejo, se udeležijo stvari, lahko probajo stvari, lahko spoznajo ljudi, lahko je ogromno enih stvari, no, je ogromno enih možnosti, ki jih je epicenter ponuja. No. Ja, vsega imate, jutr imate še dobro priložnost, jutr, kot pravim, je malo bolj competitive, same igre so malo bolj ostre, malo bolj se igralci tudi sekirajo, ampak zaradi tega je pa tudi malo bolj tisto tekmovalno vzdušje, mogoče sobote bolj za tiste casual ljudi, ki bolj hočejo prijeti zaradi samega druženja, zaradi samega bolj casual vibe, ampak nedelja se pa mačke sprazne, pa je tudi kar fajn, še lažji spoznaš kakšnega svojega top igralca, ki ga mogoče spremlju. In seveda tudi vsi igralci so ponovat kar dobro razpoloženi, sploh tisti, ki zmagujejo, tole pa, da vidimo, katera ekipa po tele rundi ima oboje razpoloženo, Volkci že začenjajo z napadom in že eden izmed Mojo Dojo je na tleh, tam kar hitro, čeprav je pobral ulti, so pokončan Waze in napad po Befsih in čez main, da vidimo, če bo tole uspel. Tam edini, ki zares brani sajt Van Heda. Jala, brat, da vidimo, če lahko zaustavi kogarkoli, čeprav tale wall ga bo kar konkretno odrezal, verjetno enkrat, ko bo postavljen. Tu še moli in pare Van Heda. Takoj prejem se je spoh karkoli začel. Enric že je dober entry, vstop na sajt brez težav in očitno Volkci po tele pauzi se jim je kar obrestovali. Ja, rekli so, več Volkcev je menda imeli težave. Tam na uni stran sem Van Heda, pa še on je zgledal kar precej dober, glede na njegove težave. In zdaj je težka runda čaka, da vidimo, Kenuff dobi sicer enega, ampak tokrat to ne bo Kenuff, zadnja fora, obljubem danska, jo bom na ta ime naredil. Motion, tisti zadnji, ki ostane živ, preostanek ekipe je popustil in Motion bo verjetno sam sebo po moje nazaj v bazo se postavil.
back to the lobby we go, ne? Išče še kakšen exit frag in dubuje exit headshot strani Petra. Ja, mislim, da Clay tako v bistvu sejvat, kajda nimaš kaj, mislim, imel boš en rifle, ampak boš imel štiri teammate, mislim, prvo kot prvo boš dubil manj rewarda, druga stvar pa imaš štiri teammate, ki bodo itak imel full eko nekako, tako da. Načeloma, iz tistega enega Phantoma se mi zdi, da ne dobiš tog value, a ven potem tisto naslednjo rundo, tako da definitivno boljš, glede na to, da ni imel ultimate, da je probal dobiti še kakšen pik, ker recimo, če bi dobil en ali pa dva kila, tudi če zgubi rundo, je vsem si na farmu ult, tako da pomeni, da naslednjo rundo, tudi ki imajo tako tako eko, v vsakem primeru, ne glede na to, kaj pač naredi, imajo vsem, če ne drugega, sky ulti na rezervi. Ja, da vidimo zdaj nov napad, Vokci so v boljši poziciji, in dober začetek po tistem izgubljenem pistolu so se malo zbrali in tule Mjaldoksi tam že razbija in zdaj je kar odprl tam pot proti Aju, pa sploh ni Abiju tarča. Tule sem tudi jaz malce zamudil, očitno je sam Doksi bil pripravljen na tale push, noben drug ni pričakoval, da bo Doksi tule pobral dva, tudi njegova ekipa mislim, da je ja, Lurk verjetno bo umrl, mi gremo proti Baju. Ampak zdaj pa, če je glih odprta pot, potem pa seveda pride rotacija. Zdaj tudi imela sta seveda slabše orožje, tako da ni bilo nemogoč fight za Doksija. Še Peter bo tule enega popravil in zadnji živ ostaja Motion spet. Ga čaka ista situacija kot prej. Bomo videli, če bo tokrat koga poiskal. Zdaj ne vem, če se mu splača ravno tole šparac sploh. Ja, ne, ista situacija kot prej, zdaj pa v bistvu še toliko slabš, ker je Bucky in ne Phantom, mislim, da klele edina stvar, ki jo lahko naredi, je da proba dobiti en frag, ali pa tudi če umre, se ulti bo imel v vsakem primeru. Tako da klele mislim, da on mora izvati nek fight, poskrbeti, da definitivno ne sejva in evo lep headshot in to je to. To je hotel v bistvu dobiti, anti speak, ma ulti in to je to pač, v bistvu. Kle, sejvat kar kolje, mislim, nima smisla, potem nimaš narje in imaš bakija, medtem ko tvoja ekipa ima nek full buy. Boljš, da umreš, dobiš ulti in naslednjo rundo imaš lepo full buy z njimi, tako definitivno edino, pravilno. To je v bistvu vse, kar je hotel narediti. Pika, dobiti en kill, potem pa umreš. Ja, in na koncu ima vsaj škode ekonomijo narediš, da glih ne ponori nasprotniki, da nimajo glih flawless, tudi to malo pomaga za samozavest. In 3 proti 2 v rundah. Vokci očitno res želijo končati in seveda ne želijo še enkrat iti proti Sneaky Foxe. Tisto je že v prvo bilo precej izenačeno, tudi v drugo je bilo zelo izenačeno in tule Doksi ima svoj ulti na voljo in tako je uporabljen Viper Speed. Čeprav teka kar nekaj damage, tudi tale Molly ga bo malo porinil ven iz lastnega pita, ampak vidimo, da vse skupaj je samo varka. Doksi tule sam probar opotati, kar se da, nasprotniki niti nimajo nekih informacij, zdi se jim, da vendarle push verjetno prihaja protajo, ampak lej, sprehod je že narejen, vse je posmokano, nobenega ni na baju, da bi tole čuval in to bo zelo težak zdaj retake. Kljub temu, da ima tam Viper speed za brez veze, zdaj ga bo tudi zapustil podaru, ampak Waze dobiva prvega, Enric je na tleh in prihaja tule retake z ulti, prihaja na site. 3 na 3 situacija. Ja, v bistvu dost lep pek z njihove strani in tudi malo sem presenečen, da so Mojo Dojo tako z lahkoto dejansko overrotirali samo zaradi enega Viper Speeda, tudi če so dobili informacijo, da dejansko noben ga ni not, ker smo videli, Nade je šel not, noben ga ni piku. Eno. Sky Dog je tudi isto pokliral, tako da so malo overrotirali, ampak načeloma za enkrat retake zgleda ok, sicer so spravili na 1 na 1, Skaf bi tukaj probal swingati in bo tudi pokončal motiona, tako da motion spet v tisti zadnji situaciji, da sam nekaj naredi. Je bilo zelo blizu, definitivno ni bilo 1 na 4, 1 na 5, kar smo gledali prej. 1 na 1, ampak žal ni šlo... Mal časa stran. Je imel, ja. Dejansko smo videla, da je eksplodiral Spike takoj potem, tako da je skor mogel holdat, vsaj polovičko je mogel in to se je Skaf bi zavedal, ne, da časa je še slabih 10 sekund. Če ne naredi polovičke, je konc, tako da pač mora tle motion holdat. In potem veš, prot konca polovičke, razen če je res one tap, no pač ti je jasen, da verjetno vsaj polovičko, če ne bo holdo do konca, Skaf bi po 2 sekundah swinga in lepo pobere tole pametno odigrano z njegove strani. Motion sicer je razpoložen, ampak ne moreš tako hitro spustiti pa pomeriti v glavo, kako te hitro pospravi tole, ja, v taki situaciji Skaf bi.
in sploh, kadar je časa tako malo, v bistvu, niti se ne gre ni za to, da Scuff bi moral dobiti tisti kill, v bistvu je sam za to, da ga v bistvu prsil, da spusti spike, ker imaš pol situacije, ga pikaš, če ga ubiješ, si zmagu, če pa on ubije tebe, si pa tako tudi zmagu, ker je on mogel nehati defuzati in potem nima več časa, tako da načeloma win-win, no. Tule, Doxy dobi prvega, ampak potem ujet z granato v roki, Waze seveda natančen in vsaj enega so tule dobili, tudi dober Nate, neke škode je tule naredil, ampak ne dovolj, da bi dobil še kakšen frag. Vsi polno oboroženi na strani Vogcev, 4-2 v rundah, Waze tule išče kakšen shot čez zid, ampak ni se išlo in zadnja dva še živa. I'm enough, ali bo on karkoli naredil, ne. Da ima še Van Hedi priložnost, še njega pogledamo. On se tle le skriva s shotgunom, ampak mislim, da vejo, da pač sam ne smejo iti na close, lahko ga sam držijo na sajto, lahko sam varujejo Spike, če stopi ven, je takoli tako mrtev, tam ga čaka na drugi strani Skupi, vejo, kje je in zgleda bojo sam počakali, da tole eksplodira. Van Heda pa v zadnji sekundi bo poskušal odskoč stran, ampak na konc ga je Skupi. Headshotno še in peta runda je že tu za Vokce. Ja, definitivno zelo lepo odigrajo tole Voksi, malo sem presenečen, sem pričakoval, da bo malo bolj zaštada. Sploh glede na to, da so dobili in pistol rundo in anti-eko rundo, v bistvu Mojo Dojo, sem pričakoval, ker mogoče, da je za chance, da dropnejo tist bonus round, ampak pol načelno bi mogli tak mogli imeti full buy, pa bi mogli slowly pač prijeti nazaj nekako. Tako da zaenkrat Vokci vse, kar konkretno upirajo, Mojo Dojo nekako ne najdejo tiste poti nazaj, pač imeli so že v bistvu dva full buy-a, če se ne motam, in pa pač dve nek low buy eko rundi, tako da ok, tiste dve eko rundi, ok, razumemo, ampak tiste dva full buy-a sem pričakoval, da bodo vsaj enega konvrtali. Tokrat malo drugač, Enric mogoče malo pred samo zavestno, Pikachu smoke sam, tako da tudi ker je padlo, da noben ni bil danes blizu, da ga trade-a in Doxy-a, tukaj mogoče ga probal sandvičat, ne, gleda da ne, ker njegovi teammate-i padajo na A-sajtu in Woozy bo ostal sam, ki bo tole defendu, bo tudi on spotan strani Boombota, tako da vejo, da nekdo je tukaj noter, ampak Spike bo šel dol. Bri multi, porabljen, ni dubo nič. Tako da tole 3-4 oziroma popravljam se 2-4 retake. Zaenkrat spet, K-Horror tukaj bo z Molijem. Mislim, da bi mogel klele Voska spraviti ven in tudi Boga in tudi lepo ga bo piku. Noben ne bo niti probil tega trade-a. Ampak, a je to dost? Mislim, da napadalna ekipa ima še vedno Bri multi in tudi bo uporabljen. Tukaj Scuff bi vrg ulti nas je skoraj da, ampak vsem je dubo pol tale pik na K-Horrorju. Motion bo dubo en trade, ampak en trade ne bo dost. Še vedno je imel dva playerja za pospraviti, Peter in Doxy. Oba načeloma kar v redu razpoložena donos, tako da zelo težko delo in seveda ga ne bo na redu. In to je šesta runda za Vokce, 6-2. Ja, Peter prejle bottom fragger, tokrat se je povsem zbudil, tokrat deluje iz vrsti. Težko zgleda bojo na tole odgovorili, spet bo tole relativno slab nakup za, ja, slabo Mojo Dojo kaže in Vokci potem le napadu zgleda bojo zelo bliže uvrstitve, ampak seveda dolga pot še čaka, 6-2 je dober, zgleda lepo, ampak kar še dolga je vse skupaj do zmage. Delec smo še od tega, da bi bili odpisani tule Mojo Dojo. Tule zdaj le poskušajo vsi pušati, če smoke tole zna biti nevarno. Kenov je sicer dobil enega, ampak na koncu vendarle zgleda, da orožje je premočno in se da tudi na tak način dobiti kakšno rundo. Ja, dobro, da Valorant nima še team damage z weaponi, ker gledaj Peter naredil 180 flick na svojega teammata. Ampak enostavno, kakor so dober taker side na koncu, so zgubili tale afterplant, v bistvu je vse na race, da proba tole holdat 1-4 in mislim, da dejansko ne more nič narediti, tam je smoke in holdajo ga prek smoka, če bo en metak v strelu, bodo po traceri nekako vedeli, kje je, tako da bo Peter probal tole savat in bo sicer en kill dubu, ampak Waze ga bo takoj tradil in Peter res v situaciji, kjer 1-4 ne more kaj dosti narediti, mogoče, če bi imel ulti ali pa mogoče še nade na voljo, bi mogoče še kaj lahko izvlekel iz tega, ampak glede na to, da teh abilitijev ni imel, mislim, da sam proti štirim dejansko nič tukaj ne moreš, no dejansko. Tole je tretja runda, končno, za Mojo Dojo, najdel so pot nazaj, najdel so, mogoče so malo prilagodili setup, kakor vidimo, mečkan drugač držijo, kakor so prej.
Mogoče je to ta sprememba, ki so jo rabili. No, mislim, vsem smo nekako pričakovali, da so možel dođu tukaj veliki favoriti, ampak zaenkrat dvokcom zelo dobro kaže. In ja, reminder, kakor smo rekla prej, to je v bistvu game, ki smo rekli, ok, dvokci, če to zmagajo, grejo naprej, ampak verjetno ne bodo zmagali, tako da bodo mogli igrati tiebreak, ampak they are proving us wrong. Trenutno vodijo 6-3 proti, recimo, v njihovi skupini najbolj favorizirani ekipi. In glih, evo, kakor smo rekli, spet entry, grejo na njihovo stran in imajo man advantage. Spike bo šel dol, Waze, bo bro, in timing na temu killu, Spike ne bo šel dol, less microsecond je ubil tole. In Waze in motion, odličen timing na temu counter engage-u. Videli so, da so spušali backside. Enostavno, Vokci so res šli all in, securali side, ampak elbow so pustili odprt za delček sekunde in Waze res popoln timing, ravno ko so nehali gledati swinga ven in dobiti skill direktno na playerju, ki je bil milimeter stran, da bi plantil Spike. In bo dobil ne samo kill, ne bil potreden in tudi Spike ne bo bil plantan in to je odlična situacija za njih, za retake. V bistvu sploh ni retake, če sajta, v bistvu, če Spike-a ne plantaš, no. Tako da Motion in Waze res ujela odličen timing in nebo četrta runda je na njihovi strani. Če pogledamo ekonomijo, pa je zdaj spet full buy round za obe ekipe. Tako da definitivno klele je ena runda, ki bo kar dosti odločila in Doxy bo pa spravil Waze, ampak bo takoj tradan za Uzi, tako da ena za ena. Ok, načeloma ena za ena je še vedno bolj na strani napadalcev in ok, še en ena za ena, Uzi bo dobil kill, ampak bo takoj tradan. Tako da to je še en za ena, ena na ena in K-Horror bo probil izsil ten fight. Mislim, da je probil je tukaj Reino samo. Imel je en smoke na desni strani, da bi imel lepo garantijan 1v1, da ne bo bil v crossfire-ju, ampak tokrat Reina boljša od njega. In one head and motion, sama v poziciji, kjer bosta spet probala retake-at. Tokrat mislim, da malo teže, tudi nekak tist timing, ki smo rekli, tist window, ki je bil malo prej, ki ste ga motion pa lepo ujela, je zdaj že nekak mim, tako da probata neki izsilt, nek retake iz tega, ampak mislim, da tole je pozicija, kjer ne boste kaj dosti dobila. Čeprav tam Molly znal staviti push iz lampsov, ampak še vedno je tam Reina iz showerjev, ki hita lepo dva headshota in posprav lepo ekipo Mojo Dojo in dobili so dve rundi sicer, ampak ni dosti, še vedno Vokci imajo tri raunde. Kaj grem nazaj stran, da bo bolj izenačena ali ka? Ja, nime dve minute, dve rundi dobijo, takoj pridem nazaj, takoj razpad sistema in sedma runda je tukaj za Vokce, ne vem, a sem jih tuk na hajpo prej s svojimi tremi avuji. Ja, zgleda, Vokci vsekakor še niso obupa, sicer jutar jih čaka težek nasprotnik, ampak seveda, polfinale pa le polfinale, potem tudi borba za tretje mesto ti vsaj preostane in ne želijo izgubiti te priložnosti, zelo dobro priložnost so jim omogočili že s tem slabim začetkom Mojo Dojo in treba ga izkoristiti, treba nadaljevati v tem ritmu. Treba bo še naprej dobro igrati. Ja, in jaz mislim, da Mojo Dojo so definitivno ekipa, ki bi mogla na napadu zelo, ne vem, samozavestno in dominantno napadati to. Mislim, da načeloma, kar se pogovarjal z igravci, so kar neki natrenirani, vsaj na ostalih mapih. Zdaj ne vem točno, kako je z bindom. Ampak jaz mislim, da načeloma oni na napadu bi mogli kar nekaj dobiti. Tako da to, da v bistvu zdaj na obrambi zgubljajo runde proti Vokcom, je za Vokce super. Mislim, da klele Vokci morajo čim več rundi stisniti, kar lahko. Sedem jih imajo zaenkrat, Viper spet gre dol, two man advantage. Mislim, da tole zgleda osma runda za Vokce, kar če si v njihovi koži, je za attack and have na bindu proti ekipi Mojo Dojo res odlično. Potem je vse samo vprašanje časa, koliko lahko dejansko na defensu zdržiš proti Mojo Dojo, koliko rund ti bodo pol, oni sforsal in Enric dropno tale Viper Speed. Ja, Van Heda pada, na koncu en Viper Speed ostane, drugi je padel in padajo tudi v tejle rundi, zgleda Mojo Dojo, zadnji živ motion, kot smo že desetkrat danes rekla, da vidimo, če lahko tokrat naredi, ampak 1v4, ja, nič, na koncu mu ni uspeli. Enric še s četrtim fragom v tejle rundi in prejle, ko sem šel, je bil bottom fragger, zdaj je že na vrhu skupaj s Petrom. Ja, res izvrstno igrajo, mogoče pa res Bind, mogoče malo bolj njihova mapa tudi na to, glede na to, da Bind dejansko, se mi zdi, da kar malokrat vidimo na teh eventih, ponovadi se res držimo, včasih vem, da je bil Icebox, ta klasika, ki smo gledali skozi, pol nekaj ga ni bilo več, je mogoče Ascent malo prevzel,
Zadnje cajte smo ene par splitov videli tudi, kar me je presenetilo, ker ponavadi nekak bi rekel, da split ni bil najbolj zaželjena mapa, vsaj med temi slovenskimi ekipami, ampak zdaj pa kar Bind lepo tudi kar nekak se pogosto pojavlja, no, tako da danes ga sicer gledamo prvič, ampak je ena taka mapa, ki ima kar enih različnih met, se mi zdi, imela je kar enih verzij, recimo ne, mogoče Ascent meta, se mi zdi, da je nekak ista že cel cajt, Bind se mi zdi, da je kar nekak dinamična, kar malo se spreminja, sloh če spremljamo malo bolj profesionalne igravce, kot so recimo, ne vem, PaperX in takve stvari, mislim, da prinesejo kar neke strete, ki so čist fresh, čist neki novega in delujejo, zmagujejo s tem in vidimo, da dejansko ni na Bindu tista ena meta, ki jo pa vsi igrajo, ker se mi zdi, da sploh tukaj na teh eventih v Sloveniji, kadarkoli gledamo Ascent, gledamo isti line-up agentov. Tudi zdaj mislim, da smo imeli dve igri danes na Ascentu in obe igri je bil, mislim, da identičen line-up. Pač. Tako da na Bindu pa se mi zdi, da vsem vidimo malo bolj raznoliko, malo več dinamike, malo več različnih agentov, ki jih upeljajo noter. Sicer se mi zdi, da nekak ta Ray, Sky, Viper, Brim core ostaja najbolj pogost, ampak vidimo tudi tako dost druge agente, ki pol skačejo. Eni vključijo Sage, eni vključijo Chamberja, eni vključijo mogoče tako kar zdaj recimo Reyna kot drugega duelista. In trenutno moram reči, Reyna kot drugi duelist deluje, mislim, 8-4 so, tako da definitivno je nek difference, ki danes sem že povdaril. Reyna mogoče malo prehaja v meto kot dober pair za Sky, zaradi tega, ker enostavno imaš ti dva flasha, ki se res popolnoma dopolnjujeta in če znaš to lepo kombinirati, lahko full enga velja dobiš iz tega. Obramna ekipa tukaj zelo agresivno, sicer vuzi bo padil, ampak Motion pa van Heda bosta potredala tole, tako da bodo ohranili man advantage in Waze bo dubil v bistvu še svojo lurking pozicijo na Aju, še en kill. Peter bo probo kogradok izenačati, ampak sam žal ne bo šlo, tako da tu man advantage za enkrat. Skapi malo ponagaja. Ekipo, Skapi bo dobil en pick, tudi Spike je dropil, tako da načeloma ni v bad poziciji. Klele ima 1v1 z K-Horrorjem, ok, ne, Waze je zepršlo in insane, one tap me there. Ok, za sekundo sem imel upanje, tole, wow, Skapi. Ja. Check his PC someone, tale flik je bil sas. Ja, zelo lepo, ampak ga je pričakval. Tam pri prvem tistem fajtu s Kenuffom je ravno swingu stran v tistem trenutku, ko je Kenuff pogledal, evo, brod, Skopi, okej, okay. Ja, Skopi, kar malo prestrašil nasprotnike, ja, mislim, da se tlele so kar ugotovili, da tole je bil kar sick shot in na koncu sicer zgubljena runda, ampak tudi prej so izgubili pistol ni bilo tisto, kar bi jih tako zelo krasil volkce, krasi jih kasneje igra, Enric tule pa agresivno in dobijo prvega Van Heda je na tleh, ampak Kenuff vrača udarec in tudi Motion bo tam pobral v hrbete Enrika, tako da situacija kar naenkrat spet nazaj 4-3, spet v nekoliko boljši poziciji. Tole so Mojo Dojo, da vidimo, če lahko Doxy karkoli naredi, lahko neke škode, ampak tam spet en na sajtu umira, tako da še vedno številska premoč ostaje za Mojo Dojo. Ja, in zanimiva pozicija, klele, jaz mislim, da oni se ne zavedajo, da je Cypher za njimi, da je Wuzi pršel vse okrog in evo, Wuzi bo pobral tistega playerja kar načeloma bi pričakoval, da bodo hitnal B, ker to jim totalno odpre B, ampak očitno imajo druge ideje. Raj so šli na A, kjer je še zadnji player živ, Peter, niso ga spotal, malo so se li zgrešili, ampak zdaj vse vprašanje, koga lahko capitalize na temu, bo je v motion, ampak ne vem, če je pričakoval, da bo Waze stal lir na high groundu in tudi mogoče, tudi če je pričakoval, vse en je malo težek, ja, še bi mogo bil 180 high ground zadet. Prečekiral je večino tam pozicije, tako da pač res ne pričakuješ, da bo čist tam v kotu, sej malo se mu je zdel, da mogoče sta tam postavljena, ampak tako ga si rekel, pač ne moreš zdaj, ja. Miza, sej imamo zelo široke mize, pa dolge, ampak pač mislim, da bi vse skupaj kar bilo težko izvedljivo, da bi tole tako zelo hiter se obrnil, plus pač, če se tako zelo hiter obrneš, tako nimaš niti na konc dobrega občutka. In pričakvano na koncu vendar leto plena, tudi druga runda za Mojo Dojo, ampak zdaj seveda nakup sestavljen z
za volkce in to je tista, ki jo nekako morajo dobiti. Zato da ohranijo sploh prednost, drugače se njihova prednost stopi že po tele. Ja, res je, to je zdaj tist buy-round, ki ga morajo nekako izkoristiti. Vidimo tudi obe ekipe nekako se zavedata tega, sta mečken upočasnila zadeve. Mečkeni igrajo res povsod po mapi, vidimo, da so nekako razporejeni. Povsod in Waze, istko je tam duel in dubo ga je s Petrom, ampak tokrat Petr boljše v duelu in tudi Wuzi z Lurkom spet probu iskati neko opening v obrambi, ampak Enric je tokrat bil tam in ne Viper, prej so imeli long sicer odprt, tokrat ne, dva playerja sta bila ready in bosta ostavila ta Lurk z strani Mojo Dojo, ampak v tem času so oni vsem dobili en pik na A-site, tako da načeloma enega playerja so dobili, trenutno imajo 2v2 oziroma Neverminds, Kavi bo to spremenil, 1v2 in K-Horror bo to bi sicer mečkan ujet, ne pripravljen, ampak 180 flick bo on point, bo connect tole, bori grupo svojim teammateom iz Elemata, 2v1 rush, tele, rabimo strani Skaja dobiti vsaj en pick in Wesk bo dobil enega, Motion ga seveda bo tradil tukaj, bi mogoče celo bila šansa za dva, ampak v redu, en kill je dovolj, ker zdaj pomeni, da Motion bo sam plantat more, tako da vejo, kje je, ampak on ima sikere, tako da tudi on bo uporabil ta ultimate, da bo zvedel, kje sta oba playerja, veda en prihaja iz spona, en prihaja iz suke, proba dobiti ta 1v1 in dala mu bo sta 1v1, Skavbi bo pikal ta fight, ampak v redu, Enric, na srečo, se zavedo tega, kaj dela Motion, vedo je, da hoče dobiti dva 1v1 in če mu pustijo dva 1v1, bo Motion zmagal ta dva 1v1, tako da Enric hiter zalav ponotr, hiter pomagal Skavbiju, bil mečkem prepozen, ni ga uspel rešiti, ampak je dobil tist trade, kar je dejansko im sekural rundo, tako da odlična reakcija strani v bistvu obeh ekip. Ja, na koncu dost hiter, zato da ni mogel tle obrniti, tako kot smo rekla, pač vsem je težko narediti 180. Sicer je vedel, kje sta oba, ampak na koncu ključno je tle, da si res hiter v tej situaciji, da oba naenkrat greta, oziroma čim bolj, kar se da naenkrat, tudi če pač nasprotnik si krije hrbet s kakšnim wallom, da vsem pač se postaviš v tako pozicijo, greš malo odprto, Enric dobiva prvega uspet, tudi nekako odkorakati stran, bo pohilan strani Waska, tako da lepo je tule odprl Motion, tisti, ki prvi tokrat umira in opening je tu, volkci še naprej v izvrstni poziciji. Ja, in tukaj je le tist Reina edini agent, ki lahko naredi nekaj tazga, oziroma mogoče še Jet pa Chamber, da takole pikaš, dobiš pik in potem samo dismisaš ven, to je tist mal cheesy second life, ki imaš neko šanso, da take stvari narediš in zato je tudi Reina dobra, ampak res moraš biti tukaj hiter, moraš reagirati. Videli smo na 5 health je bil, če bi on milisekundo kasneje stisnil tale dismis, bi tam padu. Doxy, tu dobiva prvega, dobiva še drugega. Nekako mu je uspel tlele zadržati ta push, ki je prihajal in tole je konc runde. Jala, brat, zapušča Van Heda, side zapušča, mislim, da tudi celo mapo, da bo šel kar tam nazaj proti sponu. On videl, če se bo sploh odloč zasejvati tega lebuldoga. Ne vem, če se mu niti splača drugo igro, bojo tako šli eko, tako da zakaj pa ne? Gremo en play poskušati narediti, ima še 15 sekund, ampak le, vsi tam čuvajo Spike. In volkci, 10. runda je tukaj, tudi njihova obramba, tale double dualist composition, malo me je bilo strah, če mogoče na obrambi vendarle ne bodo najbolj delovali, ampak lej, če igrajo tako kot igrajo, Enric gre agresivno, išče entry, dobi entry, uspe še dismisati, potem lahko to deluje. Ja, definitivno in tukaj sicer ne vem zakaj Java brat mogoče ni probal vsem dobiti kakšnega pika, dejansko bo sejvo tega bulldoga in kakor vidimo zele, ekonomija ne zgleda dober, ok, enega guardiana, ok, nevermind, judgea, Waze se malo še zmišljuje, kaj točno bo kupil, ampak ekonomija je zelo slabi luči načeloma, tole je zelo weak buy in zedama Van Heda pač tega bulldoga se mi ne zdi nek upgrade, ne zdi se mi li nek pomemben del, ker kakor smo videli, manjši reward zaradi tega ima, če sem prav videl, koliko 500 kreditov na strani, to več ali manj ni nič. To pomeni, da tudi naslednjo rundo ne bo mogel kupiti in se mi zdi, da definitivno ni worth it, da so saveli tega bulldoga. Če bi piku pa dobil en kill, bi bilo že boljši, ki bi vsaj dobil Viper ulti iz tega in se mi zdi, da bi to bilo veliko bolj vredno. Peter Klep bo sicer odprl stvari z showstopperem in tudi Enric bo dobil še en kill, tako da spet tu man advantage za volkce, volkci stepajo up. Ja, tole zdaj so sicer na sajtu Mojo Dojo, ampak ne morejo zapustiti
pozicije, ne morejo stopiti ven, malo želijo mogoče, da bi kdo jih pršo pikat v tisto cono, ki jo kontrolirajo, ampak spet mislim, da so se volksi naučili tam od Sneaky Foxes, da v takšni situaciji počakaš, tako tako, vi morate nekaj narediti, vi ste atakari, vi ste tudi man down in skleja bo Van Heda tist, ki bo poskušal nekaj narediti, ki bo poskušal mogoče prijeti tole do planta, a nekaj še časa, da tole poskuša izkoristiti sicer wall strani nasprotne ekipe, ampak Wall seveda lahko kadarkoli pade in trenutno je tudi šel dol. Njegov tako mu ne koristi, ravno enkrat, ko je na sajtu. In tam še Peter dobi motiona, tako da je dva sta zdaj tukaj spike postavljen, ampak Peter pripravljen na cleanup. Sem to, sem počakal so, da se spike postavi in 11. runda je že tu za Volkce. Ja, dostkrat rečemo, da Volksi so tista ekipa, kjer imajo tisti individual skill, ampak jim manjka recimo tista disciplina in zele, moram reči, moram jim priznati, kažejo odlično disciplino. Imeli so tu man advantage, niti ena oseba ni pikala, dokler se plant ni začel, tako da res izvrstna disciplina, res šolsko, textbook style in sem prav presenečen, da vidim v bistvu take pleje z njihove strani, da dobijo res tist en pa po en pik, ne overhitajo, ne komitajo, ne overextendajo, kadar ni treba. In dejansko igrajo pasivno, imajo tu man advantage in še kar ne pikajo, čakajo, da planta nekdo, ker polka nekdo planta, imajo dejansko 5v2 za 2 sekundi in takrat so šele lepo pikali in še to zelo, zelo previdno, vsak angle posebej clearal, res, moram reči, ful me presenečajo, res odlično igrajo, Peter zdaj sploh zelo step up, Enric itak je rasturil že prejšnje igre, Peter prej bil mogoče mečkan tiši, zdaj tudi on step up in definitivno, sem res pozitivno presenečen z njihovo igro trenutno. Waste tole išče entry, da vidimo, če bo v tele rundi mogoče še uspel močo dođu to malo step upat. K-Horror sicer tam dobiva enega. Ne bomo videli, če bo to mogoče tisto, kar naredi razliko, ampak ne, Skopi. Tole maščuje se z ultom, da vidimo tale raketa, tudi ne bo ni česar dobila se veja predele, če bilo tole vse skupaj Waste. Zdaj v temle 1v1-u na koncu zgubi. In Doxy naredi neke škode, Spike zgleda bo plantan strani Van Hede, ampak 3 na 3 situacija, HP malenkost ga bo dobil tam nazaj, Sky, vidimo, še vuzi pospravlja Enrika, 3 na 2, sedaj tokrat boljše za Mojo Dojo, vse skupaj zgleda, tole tudi skrit v Viper Speed, ampak vuzi tam pobran in zdaj 1 v 2, Van Heda, Sikari tudi na poti, Majaja, ima 70 HP-a, ampak ni bilo dovolj, Skopi natančnejši, Skopi s headshotom, was the fuse, 6 game pointov tule za Volkce in tu je 6 potencialnih točk, da se uvrstijo v polfinal, če jim tole ne uspe v tem rednem delu, mislim, da jim mogoče celo ne bo uspel danes tule napredvati in zelo težko bi se bilo po takem znova skoncentrirati, tako da mislim, da morajo tole zaključiti čim prej, nakup je tako ali tako izredno, še vedno, tak, kar slab vidimo, da sicer so investirali veliko gane, ampak ja, lej, malo vsem manjka, ki je kakšen utility, ki bi mogoče bil potreben, ki bi vsekakor bil potreben, ponavad ne želiš glih videti, da niti Viper recimo nima vsega. Ja, definitivno, vsak ability pride prav, ampak tukaj ena runda, ki sem bil presenečen s tisto rotacijo iz showerjev nazaj proti shortu, ampak Motion in Woozy, oba bila, ne vem kako sta bila oba ujeta, brez gunov v roki. Videli smo POV iz Woozy-a, ki je placel svojo kamero in ravno med tem ga je Sky piku, tako da napake na strani Mojo Dojo bi rekel, kar hude napake, ampak res ne smemo vzeti tega Skavbiju in ostalim kompanjerom, sem tako Peter in Enric, ker kakor evo, vidimo, stepajo up, res moram reči, nisem pričakoval dejansko toliko dobre igre z njihove strani, res sem pozitivno presenečen, odlično igrajo in mislim, da definitivno, če dobijo tole igro, mislim, da definitivno zaslužena zmaga in seveda progres naprej v turnament, da ne izpadejo tukaj, oziroma da ne rabijo igrati tiebreaka. V osk bodo bo en kill, ampak Motion ga bo takoj tradil, ampak vsem imajo sicer še vedno man advantage Mojo Dojo, tale runda, mogoče bi mogla iti v njihove roke, Vuzi in One Head vsak še z enim killom, tako da bodo finišali to up sedma runda, ampak
mislim, sedma runda, na drugi strani pa match point za Vogue-ce, tako da, čeprav so dobili to rundo, pred Mojo Dojo je še dolga po, dejansko so s hrbtom ob zidu, mislim, Vogue-ci so prišli na match point proti Mojo Dojo, pač kar ne moram verjeti, da to rečem, pač dejansko match point držijo in vse, kar rabijo, je ena runda in so naprej, dejansko. Ja, nekaj dobrih šotov, sicer zdajle, tale prva je bila mogoče še najlažja, tu so vendarle imeli malo slabši nakup, zdaj naprej se mi zdi, da bo bolj ok vse skupaj na strani Mojo Dojo, da imajo pač za vse runde praktično nakup, kar jim preostane, nasprotniki pa tudi Vogue-ci imajo tule še full buy, tako da mogoče že tale runda bi znala spet biti težka, v Ace je kar konkretno se opekel, sicer bo tule pohilan nazaj. Pot proti B-ju je že kar precej odprt, ampak tam čakajo trije nasprotniki, tako da težko bo vseeno tole pušati, več nasprotnikov je na B-ju in da vidimo, če lahko tam Doxio mogoče uspe vse skupaj zaustaviti. Dva že padata, ampak Van Heda tokrat obleče svoje carry pants in delivera. Dva frega, 3-3 situacija, tokrat motion tisti, ki planta Van Heda, ni rabu. Van Heda gre še naprej, očitno on želi v tele rundi nadaljevati, dobro delo, ampak Peter Mao, operatorja, dobi dober shot na Van Hedo, zaustavi razpoloženega igralca nasprotne ekipe, motion ima 5 HP-a, tako da je praktično mrtv v tele situaciji, ampak pada tudi v oskin, padajo vsi igralci Mojo Dojoja, Vogue-ci zmagajo. In Vogue-ci grejo v nasleden krok s tole zmago. Ja, dejansko, it happened, rekla sva, zelo mehne šanse, da se to zgodi, ampak če se to zgodi, definitivno najboljša stvar, ki jo lahko pričakujejo. Zdaj dejansko, če se ne bodo, ne rabijo igrati tiebreaka, naprej so. Zmagali so v bistvu bio win nad Sneaky Foxes in Sneaky Foxes bi mogli zmagati Eternity, kaj verjetno bodo, ampak Vogue-ci bi tukaj mogli zgubiti proti Mojo Dojo, da bi se šlo za tiebreak, glede na to, da so zmagali, v bistvu grejo naprej, res, ne vem, tole moram reči kar strani Mojo Dojo malo preslab performance, no ne vem, je pa res, da pač nočemo nič vzeti zele Vogue-com, ker so res dobro igrali, nisem pričakoval, da bodo tako dobro igrali, ali hočem, kakorak da bi rekel, hočem reči, da so Mojo Dojo sam delali preveč napak, ampak iskreno, Vogue-ci so stepali up, Vogue-ci so res pozitivno presenetili. Ja, mislim, da to tudi malo pokaže, kako close so dejansko tele ekipe, da ni tle nekih ogromnih razlik med ekipami, da tu vseeno malo popustiš, malo niže koncentracija, veš, da Mojo Dojo, itak smo že v naslednjem krogu, ne bomo zdaj igrali 100% try hard in tistih 90% je že premal. Nasproti stojijo izvrstni Emery, Peter, Enric, Woz, Doxy, vsi nekako izvrstno fregali, tudi Skull bi imel svoje momente, čeprav je bil bolj pri tleh, ampak res dober step up, double duelist lineup, oba duelista sta performala tam, kjer morata biti sta bila in prepričljivo od začetka pa do konca, nekako moramo poudariti tudi to, lej, dva pistola dobljena, to so 4 runde dobljene iz pistolov za Mojo Dojo, tako da so sem 3 runde zares dobili v tistih gun roundih, tako da zelo, zelo prepričljivi vse, ko pogledaš vse skupaj, ni bilo sem, da je Mojo Dojo vse vzel za hec, ampak so nekaj izvrstnih šotov je bilo tam strani Vogue-cov in Vogue-ci so step-upli in prišli v naslednji krog, kjer jih sicer čakajo diamanti, tako da jutri jih čaka tista nočna mora, ki jo bomo sicer verjetno spremljali, glede na to, da je to kar tist. Ta prav obračun dveh organizacij, ki se borita na slovenski sceni že zadnjih nekaj let. Ja, res je. Mislim, da bo, sploh če bodo igrali na tak način, mislim, da dejansko, če so lahko zmagali Mojo Dojo spet, mi je čuden, da rečem, da mogoče imajo šanse proti diamantom. Sam bodmo iskreni, rekli smo jim tudi, da verjetno ne bodo imeli šans proti Mojo Dojo, pa so deliverali, pa so jih zmagali, 13-7 in to kar prepričljivo moram reči, niti ni bilo toliko blizu v bistvu. Tako da res, svaka čas Phantom naprej, da so se zdaj uvrstili naprej, Sneaky Foxes, tudi če zmagate, ste zdaj out, tako da unlucky, več sreče prihodnično, tako da definitivno moram reči, da sem mogoče mečkan razočarna strani Sneaky Foxes, pa definitivno ful pozitivno presenečen strani Vogue-cov. Ja, to je nekak
ta core ekipe Wask, Peter, Skafbi, se mi zdi ekipa, ki jo vedno nahajpamo, ki vedno pričakujemo od nje, da bo step upnila, ki vedno rečemo, to so mladi popci, ki imajo super aim, ki imajo TikToke, kako dobre šote landajo, ampak pol pride teh pet skupaj, pa tam Peter išče eno v tri pleje, vsakič gridajo, vsakič dobijo enega, pa potem še pušajo. Danes niso. Danes so pametno odigrali, danes so končno začeli igrati 5 na 5 Valorant. Kot ekipa, končno zgleda, tale core je odigral dosti časta skupaj, da enkrat, ko imamo frag prednosti, to ne pomeni, da moramo zdaj pušati za dva fraga prednosti, ampak to pomeni, lej, nasprotniki morajo zdaj nekaj narediti, drugače bomo mi samo lepo počas zavzeli celotno mapo in to, kad so tako odigrali, tako, kad si ti tam poudaril 3 na 5, bomo počakali, da še plantajo, pa je potem 2 na 5 situacija in je še boljš za nas in tako moraš odigrati proti teh boljših ekip in če bojo tako odigrali jutri proti Diamantov, mogoče imajo šanse, lej, sej Diamanti imajo zelo dober line-up tudi v tem summer rosterju, ni to nek joke summer roster, ampak je to vsekakor competitive roster, ampak vsem verjamem, da so prišli malo bolj sproščeno, da mogoče vendarle niso 100%, pa jutranja ura, ob 11. jutri začnemo, če kdo ne ve, tako da malo prej morate prečkati stream, da boste jutri z nam in mogoče tudi jutri kakšno presenečenje, ali pa že vsaj mapa, recimo, da bi bila, se mi zdi, ogromna motivacija za te mlade popce. Ja, definitivno, kakor si izpostavil, do zdaj smo bili navajeni z njihove strani, kakor si rekel, tisti TikTok klipi, en player dobi tisti nek insane ace in je ego through the roof, ampak pol overall, kad gledaš njihov makro, kako approachajo map, ponavadi eno po eno stvar sam razpada in ni neke konkurence. Tle res so pokazali, da znajo igrati. Mogoče so sam dorasli, ker vemo, da so to načeloma malo mlajši igralci. Mogoče so dejansko samo nekako, kako bi rekla, dozorel, zrastel, začeli igrati res taktičen Valorant in kogar sva izpostavila on primer 5 na 3 in niso pikali, dokler se Spike šele ni plantil. Tukaj so res pokazali izpopolnjeno disciplino in da vejo, zakaj se gre. Mi v bistvu presenečeni, da kako do zdaj niso tako igrali, če vejo te stvari. Tako da, res, zdaj so začeli igrati kot ekipa, res ful so dobro pokazali svoj game sense tudi načeloma. Presenetel ful pozitivno svaka čas in res tudi velik sreče jutri pred Diamantom. In po eni strani upam, da jim vzamejo vsaj mapo, da imamo nek best of three, da imamo nek decider map, da imamo malo bolj napete stvari, sicer še vedno se nagibam, da Diamanti bi mogli zmagati, ampak, kako sva rekla, to sva rekla tudi za Mojo, pa ja, pred tole igro mislim, da bi dala tako šanse 90-10 ali pa neki tazga za Diamante, zdaj mogoče smo že tam bližji, 70-30, da vendarle vsaj enkrat so pokazali, oziroma zdaj kar dvakrat zapored na streamu so nama pokazali, da znajo igrati, da znajo kot ekipa, da so mogoče dozoreli, tako kot si omenil, da napravili nekaj izkušenj, vem, da je Peter tam igral s temi bolj izkušenimi igralci, da so bili nekak večkrat zdaj že v tisti poziciji, kjer je kakšen izmed teh igralcev skočil v to top tier ekipo, ki jih ponavad spremljamo ali v Diamante ali pa v ta core ekipe na drugi strani, ki so jo zdaj premagali Mojo Dojo, ki sta nekak te dve ekipi, ki konstanto dominirata slovensko sceno in da je kdaj potem res Peter zraven igral z njimi in se po moje naučil te potrpežljivosti, da smo ga pač naučili, da lej, igraš z nam starejšimi popci, ne smeš sam vse strele odigrati, ne smeš sam, če bi basket igral, nič ne boš metal, zdaj boš podajal, pa gledal pa obrambo igral in se je naučil obrambo igrati, se je naučil igrati pametno in tako, kot si rekel, mogoče so dozoreli, ampak to bojo mogli pokazati jutri, to bojo jutri pokazati proti Diamantom, drugi polfinale, Mojo Dojo dobijo Zendario, načeloma lažji nasprotnik, ampak Mojo Dojo, če bojo vzeli tole tako za hec, kot so tele nasprotnike, bi tudi to znali biti premalo, bi tudi Zendaria jih lahko presenetila, tudi tam je nekaj igralcev, ki imajo izvrstne mehanike, Drva Deluxe, sicer League of Legends, ampak mata tuje okrepitve, sestavila sta nek ta tuji super tim, tako da ostante znam tudi jutri, jutri se vidimo ob 11, kot sem že omenil, najsejši epicenter se nadaljuje jutri, lahko prijete tudi v živo, imamo dva zelo lepa LED screena za gledati v živo, za podpreti igralce, za navijati malo zraven, da jim še malo bolj vroče postane in se vidimo jutri z novim streamom, mi dva se za danes poslavljamo s tole igro, Vovkci so dokazali, da znajo igrati
in čakajo nas zabavna polfinala. Mi dva pa sem še vam zaželima lep večer in lahko noč.